Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Dober dan, pozdravljeni na novinarski konferenci, na kateri bo državni sekretar Boštjan Šefic, vodja službe vlade Republike Slovenije za obnovo po poplavah in plazovih, predstavil kratek pregled opravljenega dela v zadnjih dveh mesecih in na to tudi nekatere ključne naloge, ki so predvidene v prihodnjih mesecih. Po predstavitvi bo magistrica Neža Kodre, direktorica Direkcije Republike Slovenije za vode, predstavila tudi spletni pregledovalnik delovišč na vodotokih po poplavah avgusta 2023. Državni sekretar Šefic, izvolite. Najlepša hvala. Najprej seveda dober dan. Zahvaljujem se za vašo udeležbo, bodi si tisti, ki ste tu v našem centru, bodi si tisti, ki ste na elektronskih povezavah. Ocenjujem, da je seveda kvalitetna, celovita in pravočasna informacija za slehernega, ki je bil v tem času te velike naravne nesreče prizadet, izjemnega pomena. Zato je še toliko bolj pomembno, da skupnimi močmi zagotovimo vsem, seveda pa tudi ne samo tistim na prizadetih območjih, kvalitetne informacije in tu imate seveda mediji izjemno pomembno vlogo. Zato sem prepričan, da lahko skupnimi močmi opravimo tudi to nalogo. Zato smo se odločili za uvedbo rednih tedenskih tiskovnih konferenc, na katerih vam bomo predstavili opravljeno delo in seveda prioritete za naslednje obdobje. Na današnji tiskovni konferenci bi rad izpostavil dve oziroma tri vprašanja. Eno je seveda kratek pregled opravljenega dela od 4. avgusta letošnjega leta, ko se je zgodila ta velika naravna nesreča. Predstavil nekatere aktivnosti v naslednjih dveh tednih in seveda na koncu bova s kolegico tudi odgovarjala na vaša morebitna vprašanja. In v samem uvodu bi rad posebej izpostavil, da je naše sodelovanje z občinami, humanitarnimi organizacijami, zbornicami, strokovnjaki, posamezniki in skupinami izjemno kvalitetna, da poskušamo s skupnim delom in skupnim znanjem in energijo slediti ključnemu cilju, da čim prej opravimo to sanacijo prizadetih območij in izvedemo obnovo ter razvoj teh območij. Humanitarne organizacije, ki sodelujejo, ki so sodelovali tudi v preteklih mesecih in sem prepričan, da bomo z njimi dobro sodelovali tudi v prihodnje, so opravile izjemno pomembno vlogo. Ne samo pri delitvi pomoči, pač pa tudi na drugih področjih, kot je psihosocialna pomoč in izvrševanju nekaterih drugih skupnih nalog. To delo upravljajo samostojno ali pa skupaj z nami, z državnimi inštitucijami. Seveda pomembno vlogo pri odpravi posledic teh naravnih nesreč so imele tudi individualne ali individualne donacije, pa seveda tudi donacije, ki so bile organizirane v okviru posameznih organizacij, s katerimi smo lahko pospešili nekatere aktivnosti. In pa seveda ne sme pozabiti pomembno mednarodno pomoč. Če na začetku naredim kratek pregled, kaj je bilo storjenega v tem obdobju, ne morem mimo dejstva, da so posamezni finančni ukrepi, ki jih je sprejemala vlada v zadnjih dveh mesecih, bistveno prispevali k učinkovitosti odprave posledic, oblažili težko situacijo, v kateri so se znašli posamezniki, ki so bili na teh prizadetih območjih, da je ta hitra reakcija vlade z vsemi pomočmi
omogočila tudi na primer hitro sanacijo vodovoda na Prevaljah, ki brez te pomoči in brez hitrih reakcij ne bi bila mogoča. Zagotovljena so bila v zelo kratkem času prevoznosti državnih in lokalnih cest, kar je omogočilo prebivalcem normalno delovanje, funkcioniranje. Ne nazadnje, številni ukrepi, ki so bili namenjeni gospodarstvu, so omogočili, da lahko danes gospodarstvo postopno ponovno zaganja proizvodnjo, kar je seveda ne samo za ta območja, ampak tudi pomembno za Slovenijo. Če na hitro grem skozi te oblike pomoči, vlada je praktično takoj odobrila 10 milijonov pomoči, ki ste jih razdelili fizičnim osebam, torej tistim najbolj prizadetim, Rdeči križ in Karitas. S tem je bila saj delno olajšana velika stiska najbolj prizadetih posameznikov in družin. Vlada je praktično takoj spremenila zakon o odpravi posledic naravnih nesreč in jim omogočila predplačila občinam v višini 40%. In seveda ta izplačila se izvajajo rekordno, lahko res rečem, v rekordno kratkem času. Če samo za informacijo, nekatera izplačila po tem zakonu za pretekle naravne nesreče, ki so bile v preteklih letih, se šele danes podpisujejo odredbe za izplačila. Mi pa izvajamo izplačila za škodo, ki je nastala 4. avgusta. Torej, v dobrih 2 mesecih. Izplačana je bila, so bila predplačila gospodarstvo. Izjemno pomembno, se je 708 podjetij zaprosila za ta predplačila, ki so bila že izplačana v višini nekaj manj kot 32 milijonov evrov. Vlada je prvič sploh odobrila interventne stroške za občine v 100%, torej 100% vrača oziroma izplačuje. Te interventni stroški so se tudi v zelo kratkem času, v rekordnem času začeli izplačevati. Danes smo na dobrih 14 milijonih. Do konca tedna upamo, da bojo ta interventni stroški tudi izplačani. Res je, da bi morda bili lahko tudi kakšen dan prej, vendar je uprava za zaščito in reševanje morala nekaterim občinam tudi priskočiti na pomoč, zato da so pripravili ustrezne zahtevke, kompletirali celotno dokumentacijo in so potem seveda na podlagi tega lahko vložili zahtevo za povrnitev teh interventnih stroškov. Ne nazadnje, interventni zakon je prinesel celo vrsto pomoči za prebivalstvo na teh prizadetih območjih, ki se tudi zdaj intenzivno izplačuje. Samo za primer, 7-kratnik te izredne solidarnostne pomoči je že 4. oktobra prijelo okrog 3000 torej upravičencev, tisti, ki so vložili te vloge, v višini nekaj čez 18 milijonov in 20. oktobra je drugi del izplačila. Torej ostalim, ki vseh teh vlog pa je bilo okrog 6000. Torej tudi tu gremo izjemno hitro z namenom, da olajšamo situacijo ljudem. Pripravil se je tudi interventni zakon, ki je naslovil številna vprašanja in številne izzive, od reševanja situacije z muljem, naplavinami, posegel je na ukrepe na področju zaposlovanja tujcev, angažiranja upokojencev, javnih del, omogočil interventno delovanje na vodotokih, uvedel nekatere ukrepe, ki so blažili situacijo, kar se tiče stroškov električne, plačevanja stroškov električne energije, ukrepe za občine, moratorij na kredite, uredil krizne nastanitve, subvencije tržnih najemnin,
dodeljevanje neprofitnih stanovanj. Vlada je v tem času zagotovila tudi ustrezna sredstva za sanacijo vodotokov, o čemer bo tudi direktorica Direkcije Republike Slovenije za vode verjetno nekaj več povedala. Na več tisoč kilometrih vodotokov se izvajajo urgentne sanacije, zato da preprečujemo možnost nastanka dodatne škode v tem kritičnem obdobju jeseni, zime in pa seveda tudi potem pomladi. Vlada je ustanovila službo in seveda državno tehnično pisarno, ki od začetka septembra intenzivno deluje. Je res, da je tudi državna tehnična pisarna potrebovala nekaj časa za konsolidacijo. To ni bil, ta pisarna se je morala sestaviti na hitro, ad hoc. Potegen smo morali strokovnjake z različnih področji, zato da smo naredili dobro, kvalitetno ekipo. Seveda so morali pripraviti načrt, se seznaniti situacijo, pridobiti vse potrebne podatke, zato da danes lahko zelo hitro, učinkovito ocenjujejo škodo, ne samo na objektih fizičnih oseb, pač pa tudi pregledujejo plazove, zlasti tiste, ki neposredno ogrožajo naselja. Seveda pomagajo tudi pri obnovi občinske infrastrukture v posameznih primerih, tako so nadzorovali pretekli konec tedna tudi postavitev mostu v Črni in seveda sodelujejo tudi z ekipami v posameznih občinah ali skupini občin, kot je recimo Kamnik, navezali so stike z kolegi v Medvodah. Vzpostavili smo klicni center. Tu moram povedati, da je klicni center v tem času pravo preko 2100 pogovorov, da klicni center upravlja tudi naloge, neposredne naloge na terenu v smislu pogovora s tistimi, ki so bili v tej naravni nesreči najbolj prizadeti, ugotavlja, ki imajo največje težave in to nam je v veliko pomoč pri kasnejšem delu in pomoči na teh konkretnih izzivih, ki imajo posamezniki ali seveda družine. To je zelo pomembno delo, ki ga je kolega Andrej Šter že v prejšnjem teden predstavil, zato ne bom zgubljal dodatnega časa za predstavitev tega centra. V tem času je bil tudi pripravljen torej delovno gradivo zakona o obnovi. Pretekli teden se je Vlada Republike Slovenije že seznanila s tem delovnim gradivom, ga je obravnavala, naložila tako Ministrstvo za finance, ki je nosilec priprave tega zakona, kot seveda vsem ostalim ministrstvom in službi, da dodatno nadgradi nekatera vprašanja, ki se tičejo nadomestitvenih graden, celotnega sistema. Potem seveda tudi nekatere nadgradnje je potrebno pripraviti, kar se tiče hitrejšega sprejemanja odločitev, kar se tiče rokov za posamezne postopke, pa seveda posebno pozornost je naložila tudi temu, da preverimo, kako lahko še tistim najbolj prizadetim, so imeli na eni strani največjo škodo in so danes v najtežji situaciji, kako njim dodatno pomagati. To se v teh dneh zdaj upravljajo, tako pripravljajo predlogi na eni strani. Hkrati se izvajajo tudi še dodatna usklajevanja med ministrstvi z namenom, da bo ta zakon seveda res takšen, da bo odgovoril na vsa potrebna vprašanja, ki so pomembna za učinkovito obnovo in razvoj na eni strani in seveda, da zagotavlja tudi ob učinkovitosti, hitrosti, tudi kakovost. Zakon naj bi veljal okvirno 5 let. Nekatera ključna področja, samo da nakažem, ne bom šel v detalje.
kot rečeno, spreminjajo se nekateri roki in postopki na področju graden, nadomestitvenih graden, urejanja v prostoru, definirajo se ali postvarjajo nekateri predpogoji za izvajanje protipoplavnih ukrepov. Posebej je opredeljena pomoč kmetom in urejanje problematike nadomestnih kmetij, že omenjena nadomestitvena gradnja, tudi omenjena pomoč tistim, ki so v največji stiski, obnova degradiranih območij, tako zaradi naplavin, kot seveda tudi mulja, za katerega vemo, da se zdaj izvajajo aktivnosti, zato da se ta nevarni, onesnažen mulj odstrani, seveda pa je potem potrebno tudi ustrezno revitalizirati to območje. Seveda je tudi pomembno področje financiranje celotne obnove in nekateri razvojni projekti in pa inštrumenti, ki bodo omogočili kasneje tudi vladi, da poseže zelo ciljno, zelo usmerjeno v smislu pomoči, bodi si posameznim ožjim območjem ali pa seveda tudi posameznim subjektom.